Samo novo Mikova PVC okna imajo presenetljivo lastnost. Odlično tesnijo, vendar kljub zaprtim oknom stanovanje prezračijo. Skrivnost je v posebnem Mikovem prezračevalnem sistemu Geko. Rako meta še veliko potujemo in ko končno prideš domov, zna biti, da v stanovanju imaš slab zrak. Odkar imam Mikove okna, zrak v stanovanju je vedno svež. Bravo, Mik! Izberite Mikova okna. Ker so varna proti vlomom, zato poskrbi Vinka v sokovje. Ker akril kolorne barve zagotavljajo večjo obstojnost, Mikova okna bodo zdržala dlje od običajnih. In ker posebna stekla ter sistem tesnenja preprečijo vdor hrupa v stanovanje. Nova okna, vrata in čudoviti zimski vrtovi v Mikovih prodajnih salonih od Prekmurja do Primorja.